Alkoholizem družino zaznamuje pravzaprav na dva načina. Prvi je ta, da alkoholizem vpliva na vse člane družine, na ene bolj ali druge manj, vendar so vsi v to upleteni. Druga značilnost je pa ta, da se prenaša iz generacije v generacijo. Pogosto otroci iz takšnih družin postanejo tudi alkoholiki. Alkoholizem se ponavadi razvija v štirih stadijih. Sprva alkoholik začne piti ob kakšnih stiskah, da si lajša težave, da dobi malo več poguma. V naslednji fazi začne alkoholik skrivati alkohol po omarah doma, izogiba se pogovorom o tem, zanika svoje težave v zvezi s tem. Potem postaja vse bolj odvisen, lahko se pojavijo že kakšni izbruhi nasilja, ko se nekako ne uspe več kontrolirati, vse bolj se zapira vase in pojavljajo se sram, občutki krivde, izogibati se začne okolice. In v zadnji fazi postajajo tudi duševne težave, torej lahko se pojavljajo deliriji, halucinacije, težave zdravstvene, kot so recimo ciroza jeter, razno obolenja želodca, črevesja, kakšen rak in tako naprej. Zdaj, ta alkoholik začne zgubljati zanimanje zase, se pravi, postaja vedno bolj zanemarjen, neumit, zgublja zanimanje za svojo okolico, tudi za svojega partnerja in svoje otroke. In te otroci so vedno bolj prepuščeni samemu sebi. V taki družini seveda nima odrasle osebe, na katero bi se lahko obrnil, kjer bi dobil oporo, pomoč, pa seveda tudi neke meje, ki so pri vzgoji zelo pomembne. Alkoholik ponavadi s časoma začne sam sebe zanemarjati, pozabi na higieno, zanemarja tudi svojo okolico, ne opravlja več vseh obveznosti, ki jih ima, čist takih enostavnih, kot so plačevanje položnic, iti v trgovino, pospravljati, prati perilo. Tako da so taki otroci v takšnih družinah tudi dosti krat zanemarjeni vzgojno in seveda tudi čustveno. Na otrocih se pa to pozna tako, da so manj samozavestni, obremenjeni z občutki krivde, zajema jih strah, ne vejo, kaj se bo zgodilo, ko pridejo domov, ali bo starš jezen, ali bo dobre volje, ali kaj se bo dogajalo. Ponavadi jih je sram, skrivajo svoje težave pred okolico, ponavadi so izločeni iz okolice. Veliko krat v naši družbi je to tako, da sosedi hitro opazijo, opravljajo, ne dovolijo, da se otroci med sabo družijo. Tako da so potem kar dosti prepuščeni samim sebi. In to se na njihovem odraščanju zelo pozna. Ti otroci so veliko manj samozavestni, slabše rešujejo svoje težave, večkrat se pojavljajo čustvene in vedenske težave, tako v šoli kot doma.
odrastejo na ulici, nekateri začnejo prevzemati odgovornosti staršev, doma skrbijo za starše, za higieno, poskušajo nekako reševati starše iz njihovih lastnih stisk in zagat, v katere se spravijo zaradi alkohola.